tako? Lahko, ok. Če boste tu zunaj, te dve miza, ja. Tu pa tam, ja, tam so na one. Zdaj gledajte ti še, te, ne? Ja, to piše, koliko je, verižica to piše, koliko je, za te večno, da te povore. Ja, kaj? To, to. Ja. Ja, kaj boš delal? Verižica je pa.